Ja, ko pralni stroj začnejo ven metati fit stikalo, ko enostavno mrknejo, ko kaj pokne, ko zasmrdi po zažganem, je lahko eden glavnih krivcev Aereso filter oziroma filter vhodnih motenj. Teh filtrov se ne da popraviti, regenerirati, da se jih izključno in samo zamenjati. Ni to drag servisni poseg in tudi ni to težek servisni poseg. Jaz vam pa danes pokažem, kako se to naredi. Gremo! Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Pri srečnežih, ki še imamo stare pralne stroje, Aereso filter zgleda nekako takole. Ključ 13. Odvije matico. In filter se takole zapelje ven. No, bo treba še malo odviti. Tako. Pri nekaterih je pozicioniran tudi tako. Izgleda kot nekakšen kondenzator. Ta filter ponavadi, kadar pokne, sloh če stroj, ne vem, par let stoji, pa smo ga najdli ali pa kakorkoli, naredi malo drame, ker to naredi puf! In pa se še malo zasmrdi in fit stikalo vrže ven, skratka so malo dive. Še vedno se jih da kupiti in se ga samo zamenja. Prepozna se ga tako, da je ta delček tako malo ven vržen, ne? Ker ga eksplodira. O glavnem, vezava je vedno tako. Te, torej nule, te žice, so vedno vezane 0-0 in kontakti so ravni. Cek, cek, kot police v omari. Faze pa so vezane faza, faza in so vezane tako po strani. To je vsa umetnost. Torej, ko se to demontira, se v istem vrstnem redu žice zmontirajo nazaj, filter se postavi v prvotno pozicijo starega filtra in vijak se zategne. In stroj bo delal dalje. Seveda, veliko ljudi, ko se jim mudi, to zvežejo direkt. Tega definitivno ne priporočam, zaradi tega, ker to moti stroj. V štromu so špice, ki lahko poškoduje električne komponente, vaši radiji bojo še imeli, televizija in tako naprej. No, pri novejših strojih, seveda ponavadi so 2 do 3 vijaki zadaj, ki jih odvijemo in takole fronto oziroma zgornjo ploščo vzamemo dol. Pri teh pa je tako, da Aereso filter najdemo v takšni obliki. In zdaj ga gremo mi kar demontirati, da vam pokažem, kako zgleda v bistvu pokvarjen Aereso filter. Najboljši prijatelj je v tem primeru telefon oziroma fotoaparat, da si to poslikamo. Vedno je tako, tukaj so kontakti, ki se jih odključi. To je torej dovod štroma v stroj. Tole pride s kabla, faza in nula. In seveda na samo maso so ozemlitve. Ena. In druga. Potem sta na zadnji strani 2 vijaka, nemogoče jih je zgrešiti, ki se tako odvijeta. Tako. In na to se Aereso filter privzdigne gor in vzame ven. Kako ugotovimo, če je za nič? Ponavadi je takole zažgan in napokan, ker ga je dejansko razpihnilo. Tako, takšen filter se za cirka 12 do maksimum 15 evrov zamenja za lepega, novega, shiny. In tako bo mašina delovala dalje. Po istem postopku se ga zmontira nazaj, postavi se ga v ležišče, tako da se ti 4 plastični zobeki zataknejo in potem se ga pritisne dol. Vijaki se vrnejo nazaj. Tako. Hvala lepa. Potem se vrne ozemlitev.
tako. Konektor se priklopi. Priklopimo še nulo in fazo, ki pridejo z kabla. In now te verjel, RSO filter je zamenjen. Naslednjič, ko bo pralni stroj vrgel fit stikalo ven, ni nujen, da je grevc, ni nujen, da je elektronika, lahko je talije mali filter, RSO filter, ki je seveda potrošni material in kot sem rekel, košta zelo malo dinarcev, ima pa ključno vlogo, saj varuje elektronske oziroma električne komponente v pralnem stroju pred nihanjem v samem omrežju. RSO filter na pralnih strojih, če se da zamenjati, ni itak, da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljanju in pa, da se mi slučajni, ste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste starim, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam na dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res plača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker se veste, itak, da se da.